Pozdrav, mi smo Delaware, skupaj smo leto in pol. Tukaj je naš novi član, ki je prišel v juliju zraven. To je Blaž iz Ruš. Zdravo, Blaž. Zdravo. Zdravo. Jasno. Tukaj je Alan. Zdravo. Bobnar. Dobar večer. Jaz pa sem basist. On je pa basist. Serios, par. Robert Breznik. Bodoče upamo, da nas bodo čim bolj poslušali, da odvrterali našo muziko, da bodo naše koncerte. Kaj vem, da bomo šli malo v tujino tudi, da se nas čujejo zunaj. Ker dobra muzika je dobra muzika, rock'n'roll je rock'n'roll. Nikoli ni prepozno z rock'n'roll, seveda. In, tudi ko bomo stari 50 let. Tudi ko bomo stari 50 let bomo še igrali, ne? Samo jaz sem to povem, prej si je listek napisal. Pa zdaj vse drugi prebral, na pamet je naučil, da bo jo pamet ni spal, samo ni, jaz vam lepo vem. Ne, poslušite, genijalno. Skupaj smo leto in pol. Od julija dalje je Blaž tukaj. Zruž. Zruž. V juniju mislimo dati plato ven. Če bo seveda finančne zalihe tako močne, da bi seveda to spelo. Spelali smo dosti, ne? Naprimer, Nova Gorica, Ljubljana. Štil. Šentil, Trate. Prve mesto Ljubljana. Ptuj. Ko je naradi bo na Ptuj? Ruše, Ljubljana, pari bod. Ruše, Ljubljana. Ruše. Ruše. Trate. Tudi Trate. Maribor, Pekarna. Nova Gorica. Gustav. Ljubljane, Ormoža. Maribor. Še dol proti jugu. Ptuj. Okrog 15 koncert. Ptuj. Ptuj, točno veš, Ptuj. Ormož. Ukrajina. Fajn bilo, da bi še veliko let tako lepo bili skupaj. Pa ustvarjali. Da bomo delali čim boljšo muziko. Da bomo delali muziko, ko se vam bo dopadla. Pa nam. Pa nam, seveda. To je na prve mesto, ne? Torej, danes je ura. Pač. On ima vse res nam, ne? Ja. 18 let. Ne, zdaj sem že stari dečko, odgovarjam za neumnosti. No, naši posnetki snemali smo tukaj pri Dušanu Hedlu. Bodo išli na populacijski plošči, živo. Tudi. Dobar džem. Ja, tudi dobar džem. Štirka. Seveda. Trojka. A štirka? Štirka. A ja, štirka. Kupujte dobar džem, pa naše plošče, seveda. Ja. Pa še CD, z Radgone. Ja, Vaj. Živo. Pa še liste zrave. To je to, ja. Nezaposlenim, stop, prepovedan. V copatah. Delaware si do. Ja, zahvalili bi se Dušanu Hedlu, ki je res ogromno naredil, da smo mi zdaj tu, ko smo. Res... Pri njem bomo snemali tudi plato. Pa še... Razredni čarki. Juj, da bi zdaj to videli. Kaj bi rekli? Glavnem, razredni čarki bi se zahvalili. Vsebe jaz pa Blaž, ker ne je dosti pusla. Več, ko je treba. Glavnem... Bi še kaj povedali, fantje, prosim vas lepo. Ja, pridite na en naš pil, ne? In to bote prav potem videli, kaj je to dela, ve? Ja. V bodoče. Čim več keša. čim več denara. Da bomo imeli kaj za jesti pa za pit, tako? Pa da bomo tisti, ko ne akadimo, imeli kaj za kaditi.
Joj, mama, ej. Bom velik, se želim, da bom bil debil. Mi to vedeli, rekel? Poslušamo Chuck Berryja. UB40. Pa še, kjer je že on? Dr. Alban. Dr. Alban. Albana. Jo. Miraš, mora povedat svega. Peace. Clint Eastwood. Naša četica koraka. Pa, gore. Zdrav duh, zdrav teles. One alkohol, one ljubavina. Ači zezno. Bagaj ti.